Pozdravljeni. Kot boste slišali, smo tokratno oddajo posneli v prav posebnih okoliščinah, zato se že vnaprej opravičujem za nekoliko slabši posnetek. Vseeno upam, da boste v vsebini oddaje uživali. Pozdravljeni v 99. oddaji Pet pogovorov. Z vami sem Matjaž Dolenc. Tole bo prav posebna oddaja podcasta. Snemam jo na avtobusu na poti iz Beograda proti Ljubljani. Trenutno se peljemo še proti Vinarni, kjer sem ostavljen in potem nadaljeval pot proti Ljubljani. Skratka, sem pa na strokovni ekskurziji, ki jo organizira društvo Sibi. No in to ekskurzija je potekala 19. in 20. septembra in v Beogradu, kjer smo preživeli dva zelo zanimiva dneva, oziroma večji del smo preživeli na poti, ampak kakorkoli že, v Beogradu smo se pogledali dva gradbišča. Najprej bil Beograd Waterfront, skratka, kjer gradijo sklop enih poslovnih in stanovanjskih objektov ob reki Savi. No, danes, to je petek 20. smo se pogledali še gradbišče West 65, kjer je pa spet sklop poslovno-slonovanskih objektov in predvsem en tower West 65, ki ga še gradijo trenutno v fazi, ne vem, mislim, da je 5-6 nastropje gradijo. No in ta stopnica bo, mislim, da 155 metrov visoka, skratka ena najvišjih stavb, če že ne najvišja stopnica oziroma stavba na področju bivše Jugoslavije. Tako da v tokratni oddaji bomo v bistvu malo povzeli, kaj se tukaj dogajalo, predvsem skozi intervjuje posameznih udeležencev, tako da bomo videli, kaj in kako so oni doživeli to ekskurzijo. Za začetek mogoče z svoje strani povem, da sem se za ekskurzijo odločil predvsem zato, ker Robi ni mogel jeti in je tudi to pot za snemanje tega podcasta odsoten in je trenutno na Kitajskem. No, kakorkoli že, ni mi žal, da sem se tega udeležil, bilo sicer naporno, ampak mislim, da smo imeli cel kup dobrih pogovorov, zabave, dobro smo jedli, tako da je ekskurzija zelo hitro minila. No in tudi gradbišča so zelo zanimiva. Po besedah vodičke imajo Srbi kar tak malagomanski sindrom in se z tega lotevajo na zelo veliki nogi. No in tudi ta dva gradbišča, ki smo jih si uspeli pogledati, sta točno takšna, ogromna, z različnimi presenečenji, od tega, da se uporablja najnovejša tehnologija, do in digitalizacije, do naprednih voden projekta, predvsem pa preseneča tudi nekak vključenost investitorjev in predvsem tudi njihova pripravljenost sodelovanje v nekam BIM procesu. No, kakorkoli že, to je recimo z moje strani, zdaj pa predvsem prepustil priložnost, da gosti povejo, kako so občutili, doživeli to strokovno ekskurzijo. No, mogoče na tem mestu enih par podatkov o dveh projektih, ki smo si jih na ekskurziji ogledali. Najprej v četrtek, se pravi isti dan, ko smo šli iz Ljubljane, oziroma pač, ko se je ekskurzija začela, smo si ogledali projekt Beograd na vodi. In še posebej smo si ogledali izvajanje zemljskih del z uporabo sodobnih tehnologij vodenja, mehanizacije. Skratka, gre za to, da so se te stvari opremljali z GPS-om, povezava z modelom in potem je pač to vodenje in planiranje, tako kot smo si ogledali res lahko zelo natančno in saj po besedah gostitelja, ki prihaja iz Technox Group, to je gospod Aleksandar Joksimovič, je naštel kar nekaj pozitivnih
dejstvo okoli uporabe te tehnologije, predvsem pa gre za manjšo porabo materialov, večjo kvaliteto izdelanih zemeljskih del in tako naprej. Tako da nekatere je zadeva prepričala in vidijo uporabo, jasno, še posebej pri nekih infrastrukturnih objektih, kjer so ta zemeljska dela običajno bolj, kjer so zemeljska dela bolj prisotna. No, naslednji dan smo si ogledali pa naslednji projekt z naslovom West 65 Tower. Skratka, gre za cel kompleks enih stanovanjskih blokov. No, ta tower, ker smo si ga ogledali še v fazi gradnje, predvsem pa smo imeli relativno dolgo predstavitev Veljka Janiča iz Bexel Consultinga, ki je sicer tudi član Sibima in je govoril predvsem o digitalizaciji celotnega procesa in še posebej na to, kako se spremlja sam potek gradnje. Tako da je zelo zanimiv, še posebej, ko dobiš praktično na dnevni bazi, kako slediš plano gradnje, kako si s financami, kaj si porabil, kaj ima še, kakšne resurse je potrebno pridobiti in tako naprej. Tako da je zelo zanimivo, mislim, da je se res pokazalo v bistvu tista ena velika prednost uporabe informacijskega modela in potem jasno tudi celotnega procesa uporabe informacijskega modela pri sami gradnji. Tako da to je zelo na kratko v teh dveh projektih. Zadeve bosta podrobneje oziroma sta opisani v zapiskih oziroma so pač priloženi povezave na dodatne informacije o teh dveh omenjenih projektih. V Združenju Sibim smo si že lani zadali organizacijo ene strokovne ekskurzije. No, letos smo pa to tudi izvedli. Izbor lokacije pravzaprav ni bil tako zelo enostaven, ker smo želeli si pogledati ne samo gradbišče, ampak gradbišča, ki so nekako povezana z naprednimi tehnologijami. Slučajno smo takšno lokacijo, primerno lokacijo našli v Beogradu in sicer smo povezali dve napredne tehnologiji. Ena, ki se tiče samega izvajanja del z mehanizacijo, ki je vodena s pomočjo digitalnih tehnologij. Drugo pa tudi veliko gradbišče, ki se pa spremlja prav v fazi gradnje, ne samo projektiranja, in na koncu se bo spremljalo tudi v fazi vzdrževanja s pomočjo BIM tehnologije. Odziv našega članstva je bil še kar zgleden za prvo organizirano ekskurzijo. Tukaj nas je skoraj 30. Videli bomo, kako bo v naslednjih ekskurzijah in jaz računam, da na podlagi te prve bo tudi vnaprej odziv dober. Prvo gradbišče, ki smo si ga ogledali, je zdaj že razvpito gradbišče Beograd na vodi. Jaz lahko rečem, da v ta projekt pred nekaj leti, ko sem videla prvič maketo, nisem veliko verjela, ker je resnično zelo glomazno izgledal že takrat. Namreč jaz sem od leta 2008 do 2012, torej več kot 4 leta, živela in delala v Beogradu. Imeli smo nadzor nad dvema infrastrukturnima projektoma, rehabilitacije avtoceste in obvoznice. Potem pa tudi kot vodja predstavništva firme DRI v Beogradu. In sem to mesto poznala že takrat dovolj dobro. Ugotavljam, da v 7 letih so se investicije izjemno povečale, žerjavi so na vsakem vogalu, da narečem, pri čemer so nekateri kompleksi res obsežni. In tako smo imeli priliko pogledati si dva kompleksa. Na gradbišču Beograda na vodi smo spoznali tehnologijo, s katero omogočajo, da se
praktično digitalni projekt iz BIM-a preko posebnih umestnikov prenese neposredno na mehanizacijo, kar omogoča izredno hitro napredovanje del, predvsem pa zmanjšuje možnost enostavnih človeških napak, ki jih vsak operater na mehanizaciji sicer ne more izključiti. Zame je bil tale prizor, kako gre buldozer in razgrinja material, brez da bi upravljavc karkoli upravljal na mehanizaciji, res impresiven. Na drugem gradbišču, kjer se gradi en kompleks stanovanjskih zgradb, vključno z visokim stolpnico, smo pa spoznali, kako se je investitorju splačala investicija v tehnologijo BIM, da lahko bistveno bolj učinkovito nadzoruje stroške, nadzoruje sam projekt in ga optimizira tako med gradnjo, zagotovo pa bo to s pridom izkoristil tudi med samim vzdrževanjem. Na obeh primerih so to privatni naročniki, vendar pa so v celoten sklop uspeli pritegniti tudi celotne postrojenja, bom rekla, od nadzora in tudi izvajalcev. In šele tak sklop vseh akterjev, ki so se odločili, da skupaj uporabljajo napredne tehnologije, potem da dejansko dobre rezultate. Jaz zelo upam, da se bo ta tehnologija in sploh napredne tehnologije, še posebej BIM, tudi v Sloveniji bolj uporabljal, ne samo v fazi projektiranja, ampak končno tudi na samih gradbiščih. Ja, dober dan, moje Mitja Cizej, prihajam iz podjetja iProstor. Priključil sem se ekskurziji SIBIM organizacije, ki so pač tudi člani, v Beograd. In lahko rečem, da se mi zdi izredno zanimiva današnja prezentacija četrti Vest 65, ki je predstavil Beksel. Presenečen sem bil, ko sem najdel eno gradbišče oziroma en celoten projekt sredi Balkana, ki sploh ni narejen po balkansko. V bistvu je voden v BIM-u. Ko smo pa videli gradbišče, so pa tudi videli, da je organizacija takšna, kot bi se drugje lahko samo želeli, ki bi jo pač pričakoval nekje na nemškem področju, ne pa na tem. Zelo zanimivo in zelo, kako bi rekel, navdušujoče. Moje ime je Mojca Šavnik, prihajam iz Trima in iz te ekskurzije v Beogradu mi je najbolj ostalo v spominu, ko smo šli na gradbišče in smo dejansko si lahko ogledali, kako se BIM implementira v stroje, v mehanizacijo in je za namen to naredilo velik vtis in definitivno so se porodile tudi nove ideje, kako naj Trimo implementira BIM v svojo proizvodno. To je nekaj, o čemer je treba razmisliti resno. Ok, super, hvala. Kaj pa ti? Tudi Trimo? Sem Rožan Marko in isto prihajam iz Trima, arhitekt. Tukaj sicer kratek čas, ampak se mi zdi bistveno, torej, da smo, kot je kolegica omenila, ta implementacija BIM-a in prenos v bistvu iz nekih računalniških modelov v prakso. Pomembno se mi je zdelo predvsem to, da je bistveno več časa porabiti za gradnjo, kot je gospod omenil recimo princip tega 3 leta načrtovanja, 1 leto gradnje in ne obratno. In to se mi zdi ključno uporabiti v bistvu na vseh nivojih, tako recimo v smislu naših fasad oziroma drugih. Sem Branka Trebušak, prihajam iz Stanovanjskega sklada Republike Slovenije. Ukvarjamo se z lastno graditvijo najemniških stanovanj. Pa sodelujem na 2 projektih. Na tej ekskurziji je bilo težko izbrati, kaj je bilo najbolj zanimiv, definitivno pa obe gradbišči visokogradnje, razvoj Beograda.
v Novi Luči, se pravi ta Novi Beograd, pa naše tematike pogovorov o BIM-u. Od izleta pa prostega časa, ki smo ga imeli, oziroma mi je bilo pa najbolj všeč večerna vožnja z ladico in pogled splavov, ker je bil to pač moj prvi obisk Beograda. Še kaj posebno v sobi? Najbolj v deseg v zadnjih 20 letih me je navdušila nočitev v hotelu Jugoslavija. To je pač retro hotel. Na katero temo smo imeli veliko smeha. Naše sobe so bile zelo zanimive in detajli in odtoki zelo posebni. Tako da, ja, ta nočitev je bila zelo zanimiva. Enkratna. Priporočam obisk hotela Jugoslavija za eno noč. Moje mnenje o tej, Aleš iz Ljubljane, moje mnenje o tej ekskurziji, se mi zdi, da je za uspeh takšnih ekskurzij zelo pomembno neko razmerje med strokovnim in pa na drugi strani posebnim delom. Ne. In ta ekskurzija, ta dva dni, je to razmerje, se mi zdi, odlično zadelane. Matjaš iz CGS Labsa. Ne vem, meni je zelo, sem zelo vesel, da je ta ekskurzija nam uspela. Bil je en lep družabno strokovni dogodek. Čas tudi za, in za druženje in za razmislek, za strokovne teme. Tako da si želim, da bi to še ponovili, da bo to postala tradicija na združenju. Gotovo, da to, kar smo videli v Beogradu, so stvari, ki so gotovo zelo napredne, tako da ti naši južni sosedje niso prav nič za nami. Ne? Tako da je fajn, da si to izmenjujemo in da pač gremo skupaj naprej. No? Tok bi jaz imel. Hvala. Živjo, jaz sem Miha, prihajam iz Zaga, sem raziskovalec, ukvarjam s področjem 3D tiska, tomografije in korozije. Na ekskurziji mi je najbolj ostal v spominu buldožer, ki smo se ga šli pobliže ogledati, za vso digitalno mehanizacijo in sposobnostjo dviganja GPS tega le sprednjega dela, s katero ravnava zemljo, bilo zelo zanimivo in ja. Istok iz Linala. Zdaj, jaz kot soorganizator dogodka, predvsem za družabne dogodke, lahko povem, da moj občutek je, da je zadeva dobro stekla. Smo poleg strokovnega dela tudi imeli kar nekaj kvalitetnega časa za povezovanje in izmenjavo mnenj, tudi o tistemu, kar smo na strokovnem modelu videli, tako da kot celovito vidim ta dogodek zelo dobro in mislim, da bomo tudi v prihodnjih letih nekaj podobnega poskušali zorganizirati, seveda z namenom razvijanja BIM, povezovanja na področju BIM-a v Sloveniji. No, takole, to je bilo nekaj mnen strokovne ekskurzije. Mislim, da se lahko poslušalci, tisti, ki niste imeli priložnosti udeležiti te ekskurzije, dobili sliko o tem, kako se je se skupaj razpletali. Tako da jaz moram reči enkrat, da sem zadovoljen, da sem bil tukaj, da sem spoznal določene nove ljudi, da smo si lahko izmenjali mnenje. Jasno, da smo videli tudi zelo veliko novih stvari, od digitalizacije gradbišča do digitalizacije celotnega procesa, velike zgradbe in predvsem, da smo se uspeli vsaj bežno ogledati tudi, kako se Beograd razvija.
da to je, mislim, vse za tole današnjo dajo. Zapiski bodo vedno objavljeni in bodo objavljeni na spletni strani bimpogovori.si. Tokrat verjamem, da tudi z nekaj več fotografijami in morda tudi video posnetkom. Tako da to je vse za danes. Najlepša hvala za poslušanje in slišamo se spet čez 14 dni, ko bomo imeli pa jubilejno 100. oddajo BIM pogovori. Tako da do takrat pa najlepša hvala za poslušanje. Adijo.